Planetarni mešalnik, kuhinjski robot, štandmikser. To je res eden boljših izumov produktov, ki jih je tehnologija ponudila na kuhinjski pult. Pri nas so zares priljubljeni in veliko v uporabi, ker če pa je kaj dobrega pri nas, je pa to, da smo Slovenci eni najboljših gospodinjcev in gospodinj. Ostali nimajo za burek. Te mašine so toliko v uporabi, da se ta planetarni pogon izrabi, bodi si zobčnik pokne, se totalno znuca, pride noter umazanija, skratka mašina je kaput. Take mašince so definitivno zelo dobro popravljive, bodi si jih nesemo na enega najboljših servisov pri nas, ali pa se lotimo popravila kar sami. Deli so dobavljivi in niso dragi. Kako pa to popraviti? No, danes vam pokažem. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Ta mašinca načeloma deluje, nima izrabljenih zobnikov, neki noter hrska, tako nima v redu zvoka. Ta glavni del damo v stran. Mislim, tega se je gonilo, mater, pa tu vidim, da so že neki doma delali. Ampak jaz šimfo ne bom. Sigurno se je kak Joža zelo potrudil, da bo njegova Silva lahko naprej mu buhtle pekla, tako da če tole malo tak zgleda, se mu oprosti. Tegale. Aha. No, sam igra pa glavno vlogo, ne? Tukaj se ga takole privzdigne po strani, zato ker je ta selektor za nastavitev hitrosti tako narejen. Evo. No, tole nam bo sekundno lepilo pomagalo danes pokitati. Tole se vzame takole ven. Je pa samo treba paziti, ker tukaj noter je en tak zatič črn, ga takoj pokažem, ki ga je treba takole z izvijačem malo odmakniti, da potem skoči tu ven, da lahko selektor hitrosti normalno odmontiramo. Evo, zdaj pa pri teh motorjih je tako, torej ves glavni pogonski del je tukaj, torej vse je tu. In spet, tako vedno pravim, poslikati si, kje gre faza, kje gre nula. In ko se ga enkrat takole odklopi, imamo mi v bistvu ta glavno srce zunaj in je potem popravilo oziroma čiščenje, karkoli se dela, sila enostavno. Tukaj je ena ščetka, zdaj jo kar pustimo, ker bo lepo ostala tam, kjer mora biti, ko bomo mi vse skupaj vzeli dol in bomo kasneje se potem lotili pravilne montaže grafitne ščetke nazaj. Tako. Tole tesnilo zdaj rado pade dol, ampak zato prej to pokažem, si ga takole damo prej v stran. In zdaj mi tole takole ravno dvignemo. Tako. Ščetka je ostala tukaj in si jo seveda pazljivo shranimo. Evo. In tukaj imamo zdaj, ja, nek ostanek sladkorja, moke, skratka. Kolikor vidim, ta velik zobnik je definitivno že naredil svoje, ampak so bili pa menjani zobniki ti ta majhni, ker izgledajo kar v redu. Očitno to niso nič spucali. To, ja, to je noter sladkor. Ok, v glavnem to bo treba ščistiti. Prvo ta gumica dol, ki tesni, da ne pridejo stvari not, čeprav očitno pridejo. Plastičen prstan. In to je ta glavni zobnik, ki ponavadi crkne. In to je ta, kjer v bistvu potem pride noter nataknjeno orodje, oziroma v tem primeru, ali je to zdaj metlica, takole se natakne, ali je to zdaj kavl. In ta ponavadi se obrabi, crkne, ampak se pravim, ob redni uporabi se ponavadi enakomerno stvari obrabljajo. Pol vzamemo ven še ta del, ta gre tako malo z občutkom, se ga takole malo privzdigne, ker je spodaj ležaj. Potem so tule dve podložke, ki so seveda tudi zelo pomembne.
To, evo, in pride ven še ta del. Tako. Zdaj, ta motor je na eni strani vpet na puše, na drugi strani ima ležaj. Za tak poseg ni potrebe ga karkoli jemati ven, ta del se samo pač očisti, to je to. Torej, tule se odhakla. Takole nadol, oziroma na notranjo stran. Ampak potem ta zelena žica se odklopi še tukaj na tem kontaktorju, ko imamo rdečo, belo, modro in zeleno. Samo zato, da lahko v bistvu mi to vzamemo ven, ker bomo to ohišje očistili. Tako. Se lahko vzame ven, oziroma se mora vzeti ven. Pri taki mašini, pri takem motorju je zdaj težava v tem, da ko so se že zobniki menjali, se to nič ni očistilo. To se najboljše očisti kar v umivalniku z razmaščevalcem, potem se dobro posuši in na novo namaže. Prvo, kar bom naredil, je, da očistim vse to, tole kuharska, iz samega ohišja. Takle bom kar vrtel polž, zraven pritisnem papir. Kaka stara zobna ščetka in ponovno vrtim polž. Si ti enih kruhov mogel prepeči, divno. Takole. Papirnate brisačke so za tako stvar najboljše, zato ker če imate kakšne stare serviete, pa to vse je v redu, pač jih date pol ven skuhati, ampak s papirjem se da najboljše. Še malo v drugo stran. Zakaj? Zato, da papir rahlo navije na polž in potem obrnemo spet v drugo smer, da nam ga odvije. Na tak način bomo to zadnjo steno pri polžu lahko očistili. Tole, kar je v bistvu ta prah od moke in tako, lahko je sesalnik, lahko je čopič ali pa kompresor. Takole si elektroniko primem, da ne bo kaj odpihnilo. Evo, to je čisto zadovoljivo sčiščeno, tako kot je. Zdaj pa grem očistiti še komponente v umivalnik. Be right back. No, zdaj, ko ste vse očistili, je cela ekipa pomagala vse to pucati, ker vas mora prenašati, ker pač Siniša ima ta OCD. In ko sem zbral vse dele, ki meni odgovarjajo, da je moja rit zadovoljna, lahko gremo mi zdaj se lotiti tega podmazovanja in pravilnega sestavljanja planetarnega pogona na temle, ne bom rekel malčko, ker je kar oljng stroj. Dobro, najlažje je, da začnemo s tem delom, kjer je v bistvu motorni del. In ta železen polž namažemo. Zdaj v tem delu si lahko prvošmo malo bolj močno mast, ker tukaj res ni šanse, da bi ta del prešel v hrano. Tako da, malo jo bom dal na polž. Potem pride tukaj noter tale ležaj. Ta ležaj je na eni strani zaobljen, na drugi strani je ravn. In ta ležaj pride, samo sekundo, vam jaz tole kar povem, pride takole, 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 tako, ki je to ravn kontra in potem pride tukaj gor, takole. In je zato pomembno, da je ta zaobljen del, torej na tej strani, kjer je zobnik, to bomo zdaj na glavo obrnili, to pomeni, da ta ravna stran mora priti v to ohišje na tak način. Še prej si bom to ohišje tukaj namazal. Lahko se namaže tudi na ležaj.
Jaz pač tukaj sitnarim s tem šraufencigrom, mislim, najboljši je takle od kakega podmazevalca ali pa kaj, kaka plastična palčka, ne vem, zakaj jo jaz nimam. Evo, in se tole takle lepo ustavi noter. Zdaj se lahko postavi ta del. Bomo še tele del namazali, skratka. To je fajn. Da je vse podmazan. Tako. In zdaj, tukaj spodi, bo to zdaj ven štrlel, kar smo dali mi noter. Zato je pomembno, ko mi delamo zdaj ta zobčnik nazaj gor, da ga potem, da ta spodnji del oziroma ohišje držimo, zato da vse skupaj ne skoči ven. Najlažje pa je, če preden ga damo not, da ga vsej po tem delu namažemo. Naj še omenim, tudi pomembno je, ko boste šli kupovati mast, da je to mast, ki je primerna tudi za podmazovanje plastičnih zobnikov. Tako. Tega je treba celega namazati, ker bo potem tudi ta del in zobnik, to vse drsi takle gor. Zato tukaj nismo nič šparovni. Ta del, ki gre v bistvu noter, se seveda namaže. Tukaj tudi ne smemo pozabiti na tele distančnike oziroma te podložke fine. Takole. Dve so. Tako, smo to naredili. Nič pa najboljše še tele namažem. Da se takle vstavi not. Pa še tele. Pač pri tej mašini je veliko mazanja, kar seveda je to zame super. Ampak pač veliko komponente, ki se vrtijo, vsaka v drugo smer, pa ena tak, pa druga tak. Pač to planetarno gibanje je v bistvu res tako gibanje planetov in pol on se vrti v eno, ti zobčniki v drugo. Višek tehničnega razvoja. Zdaj pa ta del, ki pa pride, ta zobnik, bomo vzel belo PTFE mast. Je pa tak, ene masti se med sabo ne marajo in pol postanejo grudaste, ampak ta del pride do tiste kritične točke, kjer bi tam lahko rekla, ja, to bo pa ohraniti, to ni zdravo. Iz tega vidika, zdaj, da ne bo kakih teh komendi, bom ta del izjemoma podmazal z to belo mastjo. Takole. Tudi to bunkico gor, ta drsi tam. Vse namazati. In zdaj to postavimo not. Takle. Evo. No, tako. Ta del je zdaj zmontiran. Zdaj pride tukaj gor še ležaj. Še ohišje, da ga bom prvo namazal, kam že glih, masne roke, ne. Jaz sem kar degen, ne, v bistvu prvo nekaj namažem, pol ugotovim, bi rad še tole zmontiral, pa si roke obrišem, naslednjo stopnjo, kadar grem pa spet mazati. Kje je tu logika? No. Zakaj sem zdaj to prvo namazal? Ker je treba, torej, tale nosilc ščetk, oziroma ščetke, vrniti v prvotno pozicijo. Takle. Evo, lepo se sliši. Zdaj pa to
Tale elektronika se takle tule zaskoči v take dve lukne. Tule morate to držati gor. In potem se ta del, Siniša, nekaj si pozabil. Preden se to naredi, je potrebno dati še tole tesnilo tukaj gor, ki je ključnega pomena, ker preprečuje, da bi kaj šlo v getribe, oziroma da bi kakšna mast iz pogona, iz celega sistema prišla v hrano. To je zelo pomembno. Evo, zdaj pa lahko jaz tole vrnem, tukaj gor. Tudi takle stisniti vse skup. Takole. In zdaj lahko jaz te vijake zmontiram nazaj. Torej ta veliki, predvsem. Tako. Strojno olje. Pride poštev samo tukaj na tej puši, kjer je pogon za hitro vrteče pripomočke, kot so blender in podobno, in nikjer drugje. Tako. Takle. Zdaj, da vrnemo grafitno ščetko v pravilno pozicijo, je pomembno, da imate suhe roke, da bo to vse masno. In ta ščetka je narejena tako, da ima tu prav tako v bistvu klančino narejeno, oziroma po diagonali je malo porezana, in to je zato, da lepše pade v tale utor. In to naredimo tako, da takole z izvijačem privzdignemo to vzmet, ki ščetko drži. Postavimo takole noter, ker pade not, in potem tole spustimo. Tako. In ščetke so zdaj povezane na sam motor. Zdaj pa še priklopimo tole, torej kontakt od same ščetke. Nazaj. Tako, pogon je zdaj pripravljen, ta del je zdaj urejen. Tale filc še damo tule not, ki je prej bil. To je tu gor na vrh, to prije tako, potem tu prije rezalnik, tu spodaj meša, če se ga tako obrne, pa blenda. Tole smo fajn zrihtali, sčistili. Sčistilo se je z bencinom, zato ker so to pač prej že polimali z selotejpom in to je gor pustili take fine flekce. Skratka, to smo zdaj vse sčistili, razmastili. Zdaj bom ta del zmodeliral po standardih novodobnih servisov, to pomeni sekundno lepilo in aktivator. In potem bomo videli, kaj se da z tega rešiti. Da to je aktivator fajn, ker lahko takle zmodelirate marsikaj, pol ful bolj prime. Super je, če zdaj to ponovimo že z notranje strani. V bistvu, fajn je, ko to delate, da se samo takle malo, ne preveč, da ne bo poknil, se malo raztegne toliko, da zazeva ta odprtina in se s tem pritiskom zdaj aplicira noter lepilo. Evo, to je zdaj to. To je super stvar, oziroma metoda, ki jo lahko naredimo, kadar naprimer rezervni del, kot je tale spodnji del, ni dobavljiv, ni na zalogi, imate pa jutri krst, pa je treba napečiti vse breskvice, pa tiste orehe, pa vse to, V tem primeru to pač pride prav. Takole, dragi moji, zdaj pa, bi vam rad še pa pokazal, oziroma je pomembno tudi tale del, ta mašina ima en kup stvari, ki se lahko podmažejo. To je ta sprostitvena roka, ki jo takle
odmažete, zato da to pol lep šlaufa, to je plastika, ne? Že pa to laufa, kot v Nemčiji. Zdaj pa lahko gremo sestaviti sam motor, pogonski del v ohišje in pol lahko gremo zmiksati in speči. Haleluja! Mogoče še eno stvar, je fajn, da si prej naredite, preden začnete vse skupaj sestavljati, in to je nastavitev hitrosti. Pri tem modelu je tale palčka, ki je zelo fina, ima na koncu take zelo fine zatiče, ki jih mimogrede zlomimo. Pa je pa tule še ta bela plastika v tem ohišju, ki smo ga seveda tudi ščistili, ker tu so reže za zrak in marsikdo tega ne ščisti in mi to skozi z rokam šlatamo, nastavljamo in to se zelo hitro zamaši. Torej, tale del se takole vzame izvijač in pogledamo, kje so tisti zatički. In ti zatički tukaj, v bistvu mi apliciramo zdaj pritisk na gor iz te strani, da se to loči. In takole zatičke sprostimo. Prva dva sta malo težja, ravno zaradi tega, ker je to tako pritrjeno. No, dej. Okej. Na eni strani je zdaj popustil. Pa ko ne smeš fejst, ne smeš za silo, ker to pol vse pokne in pol kaj, pa to nisi nič naredil. Je pa to treba dol vzeti, ker je drugače skoraj nemogoče nastaviti nastavitev hitrosti. Okej, samo eden še. Ja, hvala lepa. In to se mimogrede polom. In to so taki mikrozatički, ampak jih je toliko, da to tukaj drži, da v glavnem malo se pomatrati, pa se stvar dobi dol. Tako, evo, zdaj pa res. Cak, cak, to je zgornji del, ki prije tako, to je spodnji. Vzame se spodnji del, preklopi se štrom, to bo kar prvo, takole. Po pravilnem vrstnem redu, seveda. Tu je samo ena pozicija, da se to usede noter tako, kot se mora. Tako. Aha, Siniša, nekaj si pozabil. Kaj smo pozabili? Tale del. To je dihtonga, ki je nujno potrebna, da je tudi to. Danes me neki dihtonge matrajo, ker nič ne bi, vse bi kar pustil. Za šlamparija. Kle. Evo ga. Zdaj, nastavitev hitrosti. Torej, ta del se vklopi tule noter. Tako. Se čuje, ne? Torej, to mora laufati sem in tja. Potem pa so tukaj tudi lukne, dve lukne na vsaki strani, znači to je isti, ta plastika je na vsaki strani ista. Zato si lahko prvošmo, da tisto, ko hočemo, v bistvu tole utaknemo. In potem moramo tole zapeljati v tole režo, kjer je ta rdeča bunkica. In to mora laufati, če ne vrti smo to bunkico zgrešili. Rada pade ven, to vam lahko povem. Tako. In to je zdaj ta pomemben del. Da. Zdaj mi ta del tukaj takole zapeljemo not. Tale kabel se tako vrti v ležišču. In potem ta del postavimo gor. Obupen sem. Mene nekaj matra. Zakaj mi tale kabel takole hodi po strani? Verjetno zaradi tega, ker ima tole, da se zatakne, Siniša. Takole. Evo, in tule se tudi zatakne in potem ga bomo imeli točno tam, kjer mora biti.
Torej še enkrat v ta položaj. In tukaj, ko so ta vodila so zelo pomembne, da so res poravnana, ker potem drsi. Tudi zaradi tega sem to podmazal, ker tu je v bistvu cela teža motorja. Evo, zdaj pa bo, ne? Sam šlampas ne sme biti, pa gre. In zdaj treba to skozi takle skup držati, vsaj toliko, da mi zdaj to zadevo zategnemo, da bo to držali skupaj. Takle. No, tale Slavcev Vinkotov, se ne vem, kako je bilo ime. Pa ten bomo obdržali, ker je v bistvu noter ta gevinta ležišče navoja za nič, oziroma je odlomljeno. Če se to najde, je super, ker v bistvu lahko jo zalimate nazaj in bo držala, ampak jaz sem zbral drugi vijak, ki ima malo manjšo glavo od tistega prej, zaradi tega, da ne bo spet razgnal tele plastike. To je to. Zdaj pa tukaj, ko je zdaj ta nastavitev hitrosti, pogledamo, da se je res tule lepo usedla not v tale del. Še enkrat, sploh takle, če se vrti, pač ta sistem je tak malo ampak laufa. In zdaj se pogleda, tu luknja na vsaki strani, luknja tu, torej se da v tako pozicijo in potem se bo tole samo lepo usedlo gor. Tako. Ni bilo tako težko, ne? Pa tudi naučili smo se, kako popraviti, razstaviti tako mašino, kak planetarni pogon zgleda, od znotri, ščetke, žičke, skratka, the good stuff. Za popravilo takega mešalca sem potreboval Torx 10 in 15, potem križni, ravni izvijač. Za samo čiščenje sem potreboval čopič, staro zobno ščetko, umivalnik, razmaščevalec, skratka pritikline, ki se najdejo v kuhinji za pucerijo. Potem sem potreboval še za meni ljubo podmazovanje belo mast, potem za getribe, strojno olje, za popravilo ohišja pa sem potreboval sekundno lepilo in aktivator. No, pa nekaj dobre volje in čohanja in evo. Naslednjič, ko testo ne bo šlo več na mašino delati, pa biskvit ne, pa tak naprej. Ne rab se iti po novo mašino. Lahko se jo nese to staro, zlato, dobro zanesljivo v servis, tam vam jo bodo spedenali v nulo. Lahko se pa take mašince popravijo tudi kar doma. Planetarni mešalnik, če se da popraviti, itak da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.